Največji slovenski pisatelj Ivan Cankar, nedvomno. Kdo je najboljši, je stvar debate. Najbolj priljubljen slovenski pisatelj je pa gotovo Ivan Sivec, tudi brez dvoma. In če vam postavim vprašanje, prvo, mogoče malce provokativno, če bi vas zaprli v nek zapor in da bi potem prišel nek sodnik, danes je veliki četrtek, ko to snemava, in da bi prišel nek sodnik in bi vas vprašal, kdo ste vi, in vi bi morali v enem stavku ali dveh povedati nekaj najboljšega o sebi. Kako bi se predstavili? Je vsekakor družinski oče, 2 otroka imam, 3 vnuke in družina mi je kot prvo, vsekakor. Takoj zatem pa seveda pisatelj in pa tudi pisec besedil. To, kar ste prej na začetku omenili, da sem v bistvu najbolj priljubljen, verjetno je to tudi vzadej ta količina. Jaz sem napisal 175 oziroma 176 knjig zdaj že in je pač veliko teh naslovov in različni žanri so. Jaz sem v bistvu učenec te kreativne šole pisanja in vem, kako je treba obdelati določeno temo. Eno je recimo slikanica, eno je zgodovinski roman, eno je povest. Tako da so pač različni pristopi in zato so tudi te različne zvrsti nastale in zato pokrivam tudi veliko v bistvu bralcev po njihovi radovednosti. Po drugi strani pa treba tudi povedati, da doslej je bil največ knjig je napisal France Bevk, 124, in moj cilj je bil 125 knjig. In pa pač nastalo že kar precej več. Torej, prehiteli ste Franceta Bevka, ampak to, da ste ga prehiteli, ni samo zato, ker ste dober pisatelj. Je tudi zaradi vaše vsestranskosti. Vi niste samo pisatelj, vi ste bili v karieri dejansko novinar, ki je delal reportaže, radijski novinar. In poleg tega ste muzikolog, pisali ste skladbe za ansamble, predvsem narodno-zabavne ansamble. In dejansko vaša žilica, tista mogoče zelo pomembna, je tudi, da ste etnolog in zgodovinar. Kako greste na tako široko? Pravzaprav to ni tako široko, ampak je to vse življenje. Eno in drugo in tretje, vse to, kar ste omenili, s tem, da jaz kar delam, črpam iz slovenskih korenin in dajem Slovencem v bistvu nazaj. Imam pač to nekako možnost, da tisto, kar je v meni, lahko predajem naprej. Zanima me pa vse, predvsem me pa zanima slovenska zgodovina, kjer je pa tako pesem, kjer je literatura, kjer so običaji in vse to. Jaz sem že kot otrok oziroma kot osnovnošolec popisoval običaje za Slovensko akademijo znanosti in umetnosti. Doktor Kuret, Niko Kuret, takrat je bil to v bistvu najbolj izpostavljen etnolog, ki je napisal praktično Leto Slovencev, to poznamo vsi. Me je nekako na terenu povabil k temu, da sem bil informator, eden izmed informatorjev in sem nekako se seznanil takrat s temi običaji in meni so bili ti običaji zelo všeč. Živel sem na podeželju in tam so v bistvu tudi korenine teh običajev in to mi je bilo zelo lepo, tudi mi smo še živeli v taki skupnosti, da smo imeli skupna dela, da je bilo tudi potem skupno veselje, recimo, kaj vem, ob pustu ali pa ob ohcetih in tako naprej. Jaz sem prav užival v tem. Če pa zraven prišel še godec in na koncu zaigral, recimo po ličkanju koruze, pa je godec prišel na koncu zaplesali po ličkanju starejši, jaz kot mulc seveda še ne. In mi je bilo to zelo všeč, me je v ušesih ostalo. Hkrati sem pa recimo rastel tudi z Avseniki. Avseniki, kot vemo, je leto 70 let njihove glasbe. To je bila ena nova zvrst glasbe, ki je prišla. Mi doma takrat še nismo imeli radijskega sprejemnika, ampak smo hodili k sosedu poslušati. In takrat se je zbralo pol vasi ob četrtkovem večeru domačih pesmi na pivo, pred 70 leti. Jaz sem bil star takrat 4 leta. Ampak to je bil praznik na vasi. Ljudje so prej hodili s polja, prej so zapirali delavnice in smo se zbrali tam na trati in jaz se spomnim kot fantiček oziroma komaj sem dojemal svet, ampak mi je bilo to zelo všeč. Hkrati je bila v bistvu vas povezana, je bilo to neke vrste tudi družabno srečanje, predvsem pa muzika nekaj izjemnega. Ta glasba je dejansko
rekli ste, da je nova narodno-zabavna, ampak dejansko je narodno-zabavna, to je nadaljevanje ljudske glasbe, to je dejansko v nekem smislu ljudska glasba, mogoče malo bolj sodobna, tudi bolj instrumentalna, kot je bila nekoč, ampak vendarle gre za iste, to je del slovenske dediščine. Mogoče to, koliko skladb ste napisali, za koga ste jih vse pisali? Jaz nisem napisal skladbe kot skladbe, ampak besedila. Mislim besedila. Eden napiše besedilo, eden napiše glasbo, eden melodijo, eden navadno priredbo, tako da je del te skladbe, recimo 1/3 je mojega ustvarjalnega dela. Napisal sem več kot 3000 besedil, tudi največ v Sloveniji, pač za skoraj 100 ansamblov, tako rekoč za vse. Imel sem pa to srečo, recimo, da sem, sodeloval z Avseniki, sodeloval s Slakom, z Mihaliči, Ruparji, Petrič in tako naprej, z vsemi ansambli direktno, osebno. Veliko smo se pogovarjali o glasbi, veliko o tem, kaj bi naredil, ker idej sem imel vedno dovolj, nekatere ideje, recimo pri Avsenikih sta tudi brata Avsenik dala, ampak jaz sem bil recimo vsaj enkrat na mesec ali pa celo 2-krat na mesec pri Slavku Avseniku, pa 2-krat na mesec pri Vilku Avseniku in tako naprej. Z Mihaličem sva dobesedno skupaj rasla, oba sva isti letnik in sva rasla ob Avsenikovi glasbi in v bistvu stvarjala novo glasbo. Slak je z veseljem prihajal v mojo hišo, pa tudi jaz v njegovo gostoljubno hišo, moram povedati, da je Ivanka bila izredno gostoljubna, njegova žena. In smo bili v bistvu prijatelji, hkrati pa rasli v tem glasbenem svetu. Jaz sem poznaje tudi napisal o vseh teh ansamblih, a pa zdaj v večina monografijo, posebej o Slaku, posebej o Avseniku, posebej o Mihaliču, posebej o Mihu Dovžanu in tako naprej, pa o Ivanki Kraševec in tako naprej. Hkrati pa razvoj te narodno-zabavne glasbe sem popisal, ker je to fenomen, ki je nastal na našem področju. V bistvu gre za popularno glasbo, to je treba povedati, zvrst popularne glasbe, teh zvrsti, recimo, 10, 20, 30, ampak vso drugo glasbo, bolj ali manj smo prevzeli iz zahoda, nekaj tudi iz vzhoda, pa nekaj iz juga. Ta je pa nastala na naših tleh. To je zvrst popularne glasbe in kot ste rekel prej, res je sloni na tem narodni motiviki. Tudi ta naziv je čisto pravilen, narodni in zabavni, narodna zabavna. Narodna osnova, hkrati pa hoče biti nekoliko sodobna in hoče zabavati današnje občinstvo. Zdaj, vsi vemo za pač to narodno-zabavno glasbo in uspehe Avsenikov, da je to dejansko najbolj uspešen slovenski glasbenik sploh, da ima skladbo, ki je bila največkrat predvajana na svetovnih radijskih postajah in tako naprej in tako nazaj, ampak zanima me, zakaj je ta narodno-zabavna glasba tako slabo cenjena v naših očeh? Zakaj se zmrdujemo, zakaj jo zmerjamo, recimo, da rečemo, da je to goveja glasba, da je to, ne vem, neka, kako bi rekel, slaba, pocukrana, poceni glasba, torej da ni kakovostna in tako naprej. Zakaj mi svojo glasbo, za razliko od praktično vseh drugih narodov, ne cenimo bolj? Recimo, zakaj naša glasba ni na seznamu UNESCO-ve dediščine, tako kot so recimo dalmatinske klape, ki so tudi popularizirane, tudi popularna glasba, popularna ljudska glasba. Zakaj mi rečemo tej glasbi goveja? Ja, mislim, da na ravno tej promociji, pa to kot duhovno dediščino, je treba seveda še zaščititi in narediti nekaj na tem. Nekaj smo že delali na tem in mislim, da nekaj je že narejenega tudi v smislu UNESCO, vendar ne vem, če je že potrjeno, mislim, da še ni. Vse, ko prej bo. Pač premalo spoštujemo sami sebe, premalo spoštujemo svojo ustvarjalnost, pa hkrati nas nekako hočejo razdeliti na ruralno in urbano kulturo, kar je pa velik nesmisel. Ta glasba je veliko nastala ravno zato, ker so ljudje se veliko preseljevali v mesta in so potrebovali neko idilo in nostalgijo, neko preteklost, ki je ostala na podeželju in zato je dovolj poslušana tudi v mestih. Res pa je, da mladina zdaj to drugače dojema, ampak mladina zadnje čase je tudi zagrabila to glasbo. Harmonika je v bistvu eden najbolj priljubljenih inštrumentov, če ne najbolj priljubljen, in prav nič ni narobe s tem. Jaz mislim, da slej ko prej se bo to tudi ovrednotilo drugače.
predvsem moramo pa sami na tem kaj narediti. Recimo zanimivo je ravno pri Avsenikih. Avseniki so najprej postali popularni v tujini in šele po uspehih v tujini so jih priznali tudi pri nas, ampak jaz se ne strinjam s tem, da mi tega ne maramo ali pa da je to. To nekateri ljudje, ker so pač neuspešni, pa potem iščejo pač napake za svoje napake. Jaz vedno pravim, če človek nekaj slabo ne zna narediti, če slabo razume, potem pa kar nekaj začne na pamet napadati na drugem bregu, ampak to je nesmisel, velik nesmisel. Jaz mislim, da ta glasba je pri ljudeh zelo priljubljena. Ve se, da je nekih 70% posluša to glasbo redno ali občasno. Da je Četrtkov večer domačih pesmi napeval kot radijska oddaja bila ves čas najbolj poslušana oddaja. Zdaj mogoče ni več to, ker je več radijskih postaj, ampak registrirano je bilo najmanj 90,000 rednih poslušalcev, kar pomeni veselice in vse to, kar gasilci recimo prirejajo, zabavo, veselje, vse to lepo teče. Jaz pravim, vsaka čast gasilcem, da tudi ohranjajo to glasbo. Ve se, da so radijske postaje, ki vrtijo to glasbo med najbolj poslušanimi, jo več vrtijo. Res pa je, da je hočejo kar spraviti nekam v en kot, pa da je nesodobna glasba. To je, mislim, da je čist nesmiselno, verjetno tudi precej izhaja iz nevoščljivosti. Nevoščljivi so pa gotovo tudi vam, recimo posebej, ko beremo kakšne literarne kritike, urbane spet. Ampak, če gremo na vaš začetek, vaša prva knjiga, ne? Recimo, ko danes gledamo številke in je vsaka knjiga, ki se izda v več kot 500 izvodih, je že uspešnica, je že tako imenovana bestseller. Vi imate, vaše knjige, recimo, se sposojajo v knjižnicah v številki 35,000 letno. To je številka, ki jo moraš dvakrat prebrati in jo moraš skoraj preveriti, ko jo prebereš. Kako je prišlo do izida vaše prve knjige in kakšno naklado je dosegla vaša prva knjiga? Ja, to je zelo lepo vprašanje, rad odgovarjam na to. Stvar je v tem, da sem že začel pisati že v mladosti, najprej črtice, pa manjše stvari, pa tudi pesmice. Prvo letos oziroma lani je bilo 50 let, odkar sem napisal prvo besedilo in kar sem izdal prvo knjigo, Pesem njenih zvonov. To je ena domača zgodba. Mene oče je bil zelo dober pripovedovalec, pa dober bralec, kar naprej mi je pripovedoval. Mama je bila pa taka bolj vesele narave, pa rada je plesala, rada je recimo tudi sicer je bila dovolj razgledana. Tako da sem rastel v lepem okolju, hkrati pa brat Ciril, imam dva brata, eden je žal že pokojni. Brat Ciril me je tudi odpiral, bi rekel, ta literarni svet, pa tudi glasbeni svet. Tako da sem v bistvu rastel v enem takem pozitivnem okolju. Hkrati pa tudi to vaško okolje je lepo vplivalo na mene, ker sem videl, da te ljudje so pridni, so delovni, so pošteni. V bistvu človek, ki ni delal, ki ni imel teh vrednot, so ga izvrgli, je bil obrobnež, ker je to dobro za življenje, da vidiš, kako življenje poteka. V tem okolju sem pač potem napisal prvo povest in to iz naše domačije. Oče je bil prej delavec, hodil v tovarno, na lepem se mu je brat ubil, smrtno ponesrečil, padel z lipe, ko je ubiral lipovo cvetje in njegovo dekle, ki sta bila pa tik pred poroko, je takrat izgubilo In ta ženska je takrat četavala po mojih rodnih Mostah pri Komendi. Mene je to zelo pretreslo, sem to žensko videl in sem potem napisal to zgodbo in je bila takoj zelo iskana. Najprej je bilo to kot podlistek v Kmečkem glasu. Veliko sem pisal takrat že tudi te običaje popisoval za Gorenjski glas, tako da sem nekako rasel v tem svetu. In knjiga je bila takrat 12,000 nakladov. Kaj se to pravi? Potem je bila ponatisnjena 5,000, na kar je bilo ponatisnjena v zbirki Slovenska povest 3,000 naklade. Tako da smo takrat v tisti zbirki, je Tavčar, Krstnik, Finžgar, na koncu celo Sivec v tej zbirki, že kot mladenič. To me je zelo nekako veselilo. In potem me je kar vleklo naprej in seveda je veliko to nastalo, glede na to, da sem po izobrazbi slavist, sem tudi videl, pri čem sem. Ves čas sem pa nekako hotel pisati res slovensko in za Slovence.
Mene te zahodni tokovi niso zagrabili in sem rekel, drugi so marsikaj poskušali, ampak se tudi prijelo ni. Zato so tudi moje knjige, ker so v bistvu bolj bralne, so razmerno slovensko napisane, preprosto napisane, za najširši krog, ampak tega v bistvu tega gradiva skoraj da ni bilo takrat. Recimo, pesem Njenih zvonov ima žalosten konec, ne? Tak melanholičen, slovenski in tako naprej. Ampak očitno je to tudi formula uspeha. In torej, to je prvo vprašanje in drugo, ki se na to navezuje. Preprost slog, ki ga vi zagovarjate in ki ga pišete in ki vam ga tudi mnogi očitajo, je to tisto, kar ljudje hočemo, da razumemo, da ne 3-krat, 4-krat prebereš istega stavka. Glejte, obstaja vse in vedno bo obstajalo eno in drugo, nekateri lestajo po tujih vzorih, nekateri pišemo pač iz domačih korenin. Jaz berem tudi druge knjige, tudi veliko od slovenskih avtorjev preberem in je veliko dobrih knjig, tudi tisti, ki nekako hočejo po tujih vzorih pisati, ampak ne prime se to pri ljudeh preveč, ne? Ker se vidi, da je v bistvu umetnostem presajeno. Mi kot naša ljuba Slovenija, še zmeraj je to, bi rekel, taka lepa domovina, najlepša na svetu po zunanjosti in tudi po ljudeh zelo pridna, zelo prizadevna. Hkrati pa vidim, recimo, kaj nese to našo domovino naprej. To, da v bistvu radi delamo in da imamo hkrati radi mir. Zato je recimo vsa tista politika, ki dela proti nam, nam je tuja. In se v bistvu res vzpostavi eno tako, bi rekel, razmerje mesto vas. V mestih se več govori, pa tudi piše na ta način. Na podeželju je pa to veliko bolj preprosto, pa veliko bolj odprto, pa hkrati tudi ljudje nimajo časa za kakšne take, bi rekel, obrobne tuje, kako bi rekel, neumnosti, ki nekako niso naše. Slovenski človek je v svojem bistvu preprost, odprt, pošten. Vse drugo imamo bolj ali manj prinešeno. Zato recimo je tudi taka literatura, se mi zdi, jim bližja. Tisti, ki pišejo recimo kaj negativno v mojih knjigah, to pišejo iz sebe. Jaz pravim, vsak kritik, ki nekaj napiše, recimo v drugi knjigi, ali pozitivno ali negativno, v bistvu sam projicira svoje mišljenje, ne? Vsako pisanje, tudi pisanje kritika je v bistvu projekcija njegove osebnosti. Jaz se na to ne sekiram prav nič, ker v bistvu on je pač svoje mnenje napisal. Mes recimo med temi kritikami je bilo veliko pozitivnih, tu in tam pa negativno, tudi kakšno negativno sem z veseljem sprejel, ker je človek prebral in sem videl, da pošteno ocenjuje. Veliko je pa takih, da preberejo samo zavihek ali pa še zavihka ne. In če tak ne piše kritiko, to se človek prav ne sekira, ker vidim, da ni zadev bistva. Tako da jaz sem ljudski pisatelj, pišem za ljudi, se ne pišem za konje. No, ampak med kritiki so tudi recimo Silvester Čuk, legendarni avtor v reviji Ognjišče z izjemnim slogom, čutom za slog in vse vas vedno pohvali, ne? Tako da niso samo negativne kritike. Ne, mislim, da se preveč pogovarjamo o tih kritikah. Gospod Silvester je napisal res kar preveč lepega. Glavna stvar je to, da človek mora samo oceniti najprej v sebi. Mene je to recimo Vilko Ovsenik rekel, ker je bil genijalen človek tudi sicer po značaju, je rekel, napiši recimo besedilo ali pa knjigo na ta način, da boš sam zadovoljen. In sam proti sebi v bistvu ne moreš blefirati. Moraš narediti tako, točno človek čuti, a ti je uspelo ali ti ni uspelo. Kakšna stvar ti boljš uspe, kakšna stvar manj. Nikdar pa nisem recimo mislil namenoma slabo narediti, pa namenoma prehitro narediti. Ampak rekel Vilko pravi, ti moraš imeti svoje notranje zadovoljstvo. Rekel, če boš ti zadovoljen, bodo potem tudi poslušalci ali pa bralci zadovoljni, bojo to sprejeli, ker bojo videli, da je to iskreno. In če sprejemajo to iskreno tako, kot sprejemajo, jaz sem zelo vesel. Dejstvo pa je, da recimo pač žanri so pa tudi različni. Jaz sem pač tak žanr, da zajame veliko ljudi, pa hkrati se mi zdi, da tudi te starejši bralci zelo radi berejo, veliko berejo še vedno. Mlajši pa seveda nekoliko manj, ampak jaz sem pisal, a pa pišem tudi za mladino.
in nekako vse to je v meni, tako da tle jaz nimam sam sabo nobene ovire. Zanimivo mi je bilo recimo za knjigo Pozabljeni zaklad, en gospod Jože Šifrar, ki je že pokojni, taka debela knjiga je prebral natančno in točno tisto mi je povedal, ker je treba povedati ob tej knjigi. Rekel, preveč je teh stranskih rokavov, preveč je tega, tako naprej. Jaz sem šel k njemu in sem se mu zahvalil, sem rekel, jaz sam do sebe tudi ne morem biti prekritičen. Vsak človek je, pravijo, zaljubljen vase v svoje delo in je zato mora imeti človeka tudi, ki ima kakšno distanco. In on mi je takrat zelo dobro svetoval in sem bodoče potem tudi upošteval. Če pa kritika površna, pa ne, recimo, kaj vem, o Prešernu sem napisal 4 knjige in na spletu je ena ocena, ki je čista neumnost. Se točno vidi, da je nekdo, oziroma ena gospa je naredila, Bog ne da dobro, namenoma zaradi tega, da bi hotela meni škodovati. Sama ne razume Prešerna nič, da sem napisal proti Prešernovi, da Prešeren nima odnosa do žensk. Če bi ona poznala življenje Prešernovo, jaz sem to raziskoval tudi kot novinar po vseh možnih krajih in pri vseh možnih ljudeh in strokovnjakih, je podoba čisto drugačna. Jaz govorim o Prešernu vedno samo pozitivno. Ljudje, ki pa so po duši malo bolj črni, pa iščejo tudi temne pleti značaja, ne iščejo, imajo pravico do tega. Tisto, kar napiše, to ne prenese te zadeve, ne pije vodo, kot se reče temu. Zdaj, v bistvu kakovost se dokazuje tudi s številkami, ne? Recimo, vi ste doslej prodali 350,000 knjig. To pomeni, da je praktično vaša hiša v vsakem slovenskem domu, da je imel v roki praktično že, lahko rečemo, vsak Slovenec. Zdaj, zadnja knjiga, ki je ravno kar prišla iz tiskarne, ima zanimiv nastanek in sicer, ko smo se na uredništvu pogovarjali o tem, kaj bi naredili, smo imeli v ozadju željo, ker smo hoteli ljudem dati šmarnice, ki bi bile dobre, ki bi bile po vseh pravilih, recimo za šmarnična branja, dobre, obenem pa, da bi imele nek slovenski in pozitiven simbol, ki bo nagovoril tako stare kot mlade. In ta zgodba ima spet malce žalosten konec, ampak zato smo vas takrat prosili in zanimivo, da ste vi načeloma rekli, da vas zanima, ampak čez 1 leto približno. Potem ste pa, ko ste dobili to življenjsko zgodbo Filipa Terčelja v roke, ste dejansko to napisali zelo na hitro in zdaj jo imamo praktično pol leta potem, ko smo se začeli pogovarjati. Povejte nam, kako ste vi dojeli to idejo, kako ste vi prišli do tega Filipa Terčelja, da ste se tako, lahko rečemo, v nekem smislu zaljubili van. Ja, stvar je v tem, takrat, ko ste vi prišli, pa vaš kolega k meni na dom me prosi, da bi to naredil. Se mi je zdelo pač, nekdo me prosi, čeprav sva se oddaleč že poznala, že odprej, ampak se mi je zdelo, da to iz tega težko nastane nekaj na hitro. Posebno to, ker kar naprej ljudje prihajajo. Ne piši o meni, življenjepis, ne piši mojo zgodbo in tako naprej. Vsak teden tudi saj kdo telefonira ali pa to, ampak to je nemogoče. Mene more stvar zagrabiti, more priti ta iskrica vame. Pravijo, iskrica je v bistvu, ta navdih je Božja iskrica. In pač, če imam to sposobnost, da to lahko nekako napišem potem na papir, seveda je treba tudi paziti pri tem, kaj. In jaz sem mislil, kot sem vam rekel, mogoče kdaj pozneje, imam tudi seveda vedno plan, jaz sem precej redoljuben, nekateri pravijo zoprn zaradi tega, ker dnevno delam 10-12 ur, najmanj, jaz malo rekreeram, hodim na Svetega Primoža nad Kamnikom in tako naprej, ampak pa malo se še ženi posvečam, ampak to je pa tudi v bistvu vse, drugače sestavlja pa pisanje, tudi na dopustih in tako naprej. Ampak pač to je del mene in jaz moram pisati, drugače bi verjetno to je kot zrak, ki ga diham. No in ko ste to idejo dali, meni se je zdelo recimo zanimivo, ker me zanima vsa zgodovina, posebno me pa zanima zamočana zgodovina, taka zgodovina, ki je premalo znana. Slovenci imamo zelo bogato zgodovino, veliko smo dali skozi,
Jaz pravim, vedno živeli smo ali pa še živimo na prepihu, na križišču, na stičišču. To so 3 pozicije, ki so v bistvu izjemne in mi smo se tukaj obdržali 1000 let. Mi smo dosanjali 1000-letne sanje z osamosvojitvijo. In se sploh ne zavedamo, recimo, da živimo zdaj tiste sanje, ki so jih naši dedje, pradedje in vsi sanjali prej, pa niso prišli do tega. Mi smo pa prišli. To je izjemen zgodovinski trenutek. Poleg tega, recimo tudi zaradi glasbe, kar smo prej govorili. Mi živimo v času Avsenikov. To je isto, kot bo v Avstriji živel za časa Straussa. Ali pa v Angliji za časa Beatlov, ker pomeni eno posebno zgodovinsko obdobje je. Ampak premalo cenimo, kot smo že prej ugotovili, ampak počasi bodo ljudje tudi te vrednote začeli zavedati, vseh teh vrednot. In pozneje, ko sem prišel do Terčelja, me pa vendarle toliko ste me pa vidva premaknila, ko sta prišla na obisk, da bi pogledal, kako je to. In ko sem začel brati njegove pesmi, njegovo literaturo, takrat sem pa takoj pokleknil pred njim, videl sem, da je to izjemen avtor, kot avtor pesmi, ker glede na to, da sam pišem tudi pesmice, ampak Terčelj je izjemen pesnik in hkrati tudi izjemen prozaist, stilist. Ko sem prebral ene par od njegovih črtic, sem rekel, pa to je za napisati, to je res, ljudem je treba povedati. Na srečo je obstaja zelo dobra knjiga profesora Albrehta, ki je v bistvu napisal monografijo o njem, dolgo leta sestavil v bistvu vse in je v bistvu zbrano na enem delu skupaj, ampak ni pa napisano, bi rekel, za najširši krog, je bolj, bi rekel, strokovna stvar. Zelo, zelo dobra knjiga. In ko sem šel do njega, sem šel kar strahom tudi do njega, sem mislil, kako bo on odreagiral, če jaz napišem ene črtice v njem, pa gospod me je pa sprejel odprtih rok. Najširše, kar je možno, povedal mi je, da je celo bralec mojih knjig, ker me je zelo zradostilo, da je tako ugleden profesor, bere tudi moje knjige in da je z njimi zadovoljen. Potem smo obiskali seveda Terčeljeve kraje, vsaj na Primorskem, Šturje in tako naprej. Sam pa sem ostalo na Gorenjskem obiskal, pa se z domačini pogovarjal in se videl, da pri teh ljudeh je zelo spoštovan Terčelj, ta naš ljubi Lipče, predvsem pa kaj je dal ta človek Slovencem, kaj je dal mladini, kako je mladino znal vzgajati, kako je se znal mladini približati. On je v bistvu, ker je študiral nekaj časa tudi v Nemčiji, imel popolnoma sodobne metode vzgajanja, vzgoje in je v bistvu tisto, kar zdaj na veliko, kaj vem, se pišejo učbeniki, pa se govori, pa tako naprej, on je to že vse delal. To je po tej plati, po njegovem poslanstvu, ne samo, da je bil duhovnik, ampak se je znal predvsem mladini zelo, zelo lepo približati in jih v bistvu usmeriti v pravo smer. Krati, recimo na vasi, ali pa tam, kjer je deloval kot duhovnik, je znal recimo ljudi v bistvu zanimirati, kot bi se danes reklo, znal zbrati razne množice od fantov, od deklet, od starejših, jih nekako jim pomagati, na kakšen način se usmerijo in so te ljudje živeli bogato duhovno življenje. Mi zdaj recimo v tej, bom rekel, malo čudno navidezni demokraciji šele počasi stopamo proti taki poti, ki pa nekdaj je bila že tlakovana prav zaradi takih ljudi, kot je bil Terčelj. Terčelj je znal z ljudmi delati, znal predvsem z mladino delati in znal jim je pomagati. Vsi potrebujemo nekaj v življenju, eno vodilo in eno smer in Terčelj je bil tukaj fantastičen. Ob tem je pa ustvarjal, jaz sam nisem vedel, da je recimo pesmi, ki jih prepevamo v cerkvi, so to 3/4 Terčeljevih. Avtor je pozabljen, ampak verzi so pa ostali. In če človek prebere 2-3 verze, to je, kaj vem, kot bi bral Prešerna. Ja, težko si recimo predstavljamo praznik vseh svetih brez pesmi Nasvidenje nad zvezdami. Recimo, jaz tudi sam pa kot Šturc nisem vedel dolga leta, oziroma nisem šel za tem, da bi pogledal, kdo je avtor. In šele pred par leti sem, v bistvu, ko sem študiral Terčelja, sem to ugotovil. To je podobno, mogoče sem to zraven, da pojasnim, podobno kot pri ljudski pesmi, ker je dobro, ostane in se avtor v bistvu pozabi, ampak ker je toliko dobro, ostane med ljudmi in ljudje to z veseljem sprejmejo za svoje. Zato so Terčeljeve pesmi v bistvu že ponarodile. Vas je nagovorilo pri Terčelju tudi njegovo uporništvo? On je dejansko bil vse to, kar ste rekli, ampak
to ni bila neka demokratična država, kjer bi lahko on svobodno delal med mladimi. To je bil čas najhujšega fašizma na Primorskem, ko so prepovedali slovenske šole. On je pa recimo v tistem času po prvi svetovni vojni ustanovil mladinsko revijo, naš Čovnič, ki se ga tudi uredniki in časnikarji jemljemo kot nek zgled ali pa prazgled. Kako je on to uspel? Kako ga vidite vi kot v tem uporniškem duhu? Ta uporniški duh, če tako rečete, je bil seveda v njemu, ampak jaz ga bolj razumem v tej njegovi iskrenosti. On je deloval kot duhovnik na vseh možnih področjih, videl je, kje nekaj manjka, kje je treba nekaj narediti. Seveda je veliko to, da je to tudi vse skupaj zapisano. Ne samo, da ti govoriš pač 50 ali 100 ljudem, ampak da to je nekje pisano, da je dokumentirano, da razširjeno med mladino, tudi med starejšimi. In na ta način je delovala recimo Mohorjeva družba v času fašizma, še zmeraj je izdala knjige, tako je deloval naš Čovnič, tako je ta zbor učenikov deloval in tako naprej. Ker pomeni, vse te stvari je pokril, ni se pa bal, seveda. On je tisto, kar je delal. Jaz vedno vidim recimo ljudi po tem delu, on je tisto, kar je delal tako iskreno, da je bil prepričan, da mu tudi nič ne morejo te uradne oblasti, pa čeprav so še tako enostranske. Fašizem seveda ga je hotel uničiti, ga je celo izselil in tako naprej, ampak on ni imel madeža na svoji duši. Zanimivo pa je, da je bil zaprt pod vsemi možnimi režimi, tako pod fašizmom, tako pod komunizmom, tako med vojno, pod Nemci, kar pomeni, vsi režimi so ga v bistvu hoteli dotočiti in na koncu, kot vemo, je bil tudi zverinsko umorjen, ker je pa v bistvu pika na i vseh teh treh zločinskih sistemov, režimov. Ampak jaz mislim, da je on umrl tudi ko je bil v bistvu odgnan v to grapo in tam usmrčen, z nekim zadovoljstvom v sebi, da je nekaj dal svojemu narodu in da se ni nikogar bal. On je delal to iskreno, pošteno in to svoje poslanstvo je nadgradil z vsem tem svojim delom, ker je bil pa talentiran, je pa to delo njegovo še posebej kvalitetno. Torej, to ni kot vaša prva knjiga z nesrečnim, z žalostnim koncem. Torej je nek optimizem na koncu. Kakšno je njegovo sporočilo? Jaz mislim, da je sploh, da taki ljudje, kot je Filip Trčelj, v bistvu so eni od tistih vzornikov, katerim lahko sledimo. V današnjem času upam, da do takih koncev ne prihaja. Jaz niti ne jemljem to njegovo veliko prezgodno smrt, ko bi rekel, pretragično, ker on je za časa življenja res ogromno naredil. Hkrati nam je pa pokazal pot, kako je treba v bistvu delovati, kako je treba biti srčen pri tem, kako je treba biti odprt, kako je treba biti iskren, ne glede na posledice. Ker v bistvu taki ljudje premikajo svet. Sej ne premikajo mlačneži ali pa ljudje, ki se nekoga bojijo ali pa ki premišljujejo samo o sebi, sebičneži. Taki ljudje v bistvu premikajo svet in Trčelj je zagotovo premaknil svet in ni čudno, da je v bistvu kandidat tudi za mučenca. In prav profesor Albrecht je rekel, pravi, zelo sem vesel, da se bo še kaj napisalo, da bodo v bistvu tudi najširše množice to preko moje teh črtic oziroma teh šmarnic zvedeli, ker v bistvu premalo poznamo to. Posebno mislim, da je to dobrodošlo za mladino, ker prihaja na novo v ta svet in v bistvu s starimi zadevami sploh ni seznanjena. Še mi, recimo moja generacija, ker lahko rečem starejša generacija, pa morda vaša srednja generacija, premalo vemo o tem, ne? Ker v bistvu eno pametno sožitje, pa eno življenje skupno, pa en napredek, pa bi rekel, ena prihodnost je v tem, ko smo seznanjeni s svojo zgodovino. To je del slovenske zamolčane zgodovine. Zato je Trčelj izjemno pomemben, da nekako spoznamo to njegovo življenje, delo in pa tudi usodo. Zdaj, knjiga se da kupiti na spletnih straneh iskreni.net, torej naše založbe.
tudi po nekaterih knjigarnah, lahko se naroči po telefonu. V prednaročnilu je tudi nižja cena, na predstavitvah se bo tudi dalo knjigo dobiti s podpisom in tako naprej. To so pač informacije, ne gre za propagando, ampak za osnovne informacije o knjigi. Povejte nam, kakšna izgleda knjiga, oziroma kako ste si zamislili, kakšna je struktura, koliko je dolga? Ja, v bistvu sem napisal 31 črtic, vse od rojstva pa vse do smrti. Vmes je nekaj kar zelo ganljivih prizorov, se mi zdi, posebno recimo tisto sestrico Mimico in tako naprej. Seveda tudi konec. Vse skupaj je, bi rekel, obdelano to njegovo življenje in delo na tak mehek literarni način, s citati njegovih pesmi in pa tudi delno iz proze, tako da nekako bralec lahko začuti to njegovo tudi literarno ustvarjanje. Predvsem me je presenetilo tudi, recimo, kaj vem, včasih, kako so bile te različne skupine ljudi, kako so se zbirali, recimo, kaj vem, skupnost živega rožnega venca in podobno, bratovščina živega rožnega venca, in kar pomeni tudi nekako prikazuje to življenje včasih. Danes se mogoče to šele oblikuje na novo ali pa se sploh ne, marsikje. Tako da se v bistvu tudi marsikaj izve iz zgodovine. Jaz sem napisal 31 črtic, tako da bi se lahko vsak dan prebrala pri Šmarnicah ena črtica. Mislim pa, da je ena velika prednost te knjige tudi to, da je dokumentirano na koncu ena barvna pola, v bistvu so fotografije. Veliko jih je dal profesor Albrecht iz svoje v bistvu zapuščine, ima v bistvu vse zbran. Sam sem pa tudi obiskal vse te kraje in sem potem dodal te barvne fotografije teh krajev, tako da je nekako stik tudi z današnjim časom in tudi, da je ta njegova podoba, bi rekel, Terčeljeva, vsestranska. Tako da mislim, da to knjigo bi skoraj da moral imeti vsak slovenski dom, ne zaradi mene, ampak zaradi Terčelja, ker Terčelj je zagotovo eden naših najlepših vzornikov. Gospod Sivec, hvala za obisk v našem studiu in z željo, da bi mogoče ne ravno s knjigo o Filipu Terčelju, ampak s kako naslednjo prišli do številke 500 000, vam želim vse dobro za naprej. Hvala lepa in hvala lepa za povabilo.